Ali obstaja kakšen Slovenec, ki je prodal za 500 milijonov evrov izdelkov preko spleta in točno ve, kako prodajati na internetu. Besedo predajam Aljoši. Sem Aljoša Domijan in sem lastnik ene največjih spletnih trgovin v Sloveniji. Rad bi ti v živo pokazal, kako lahko s prodajo preko spleta zaslužiš tudi ti.